Richard Jakopič, rojen leta 1869, je izjemna osebnost slovenske umetnosti, saj je svojim delovanjem ključno vplival na izoblikovanje slovenskega modernega slikarstva ter neposredno posegel v slovensko umetnostno kulturo. Jakopičevo slikarstvo v sebi skriva kontrast med impresionizmom in ekspresionizmom. Po Jakopičevih besedah je prava umetnost impresionizem in ekspresionizem skupaj. Impresionizem sam ne more biti umetnost, ker je sprejemanje vtisa, podajanje pa je ekspresionizem. Vse, kar umetnik ustvarja, mora biti vsota notranjih doživljajev. Razstava Richard Jakopič pod drobnogledom izpostavlja redko videna in občutena Jakopičeva dela. Pred nami so slike, ki so bile dolga leta hranjene v depoju moderne galerije, saj so bile preveč poškodovane, da bi jih lahko razstavili. Razlog za poškodovanost umetnin lahko iščemo v prvi vrsti v času nastanka med letoma 1900 in 1924, ki je botroval uporabi slabših materialov in tudi spontanemu načinu slikanja, brez posvečanja tehnološkim zakonitostim. To je slikarju po eni strani omogočilo izraziti se, po drugi strani pa je bilo razlog za hitrejše propadanje likovnih del. Želja po grobi teksturi redko tkanega platna in po učinkih tega platna na mestih brez slikovnih plasti je pri veliko njegovih delih pripeljala do zelo skromne predpriprave nosilcev za slikanje. Platna so bila premazana le s klejnim lepilom in ne s klejno kredno podlogo, saj je želel ohraniti naravno barvo in strukturo. S kombinacijo skromne priprave nosilcev in debelih, spontanih nanosov barvnih plasti je po eni strani dosegel želeni učinek, po drugi pa je to pripomoglo k slabši povezavi med nosilcem in slikovnimi plastmi. Zato smo pri večini njegovih slik priča pokanju in odstopanju, predvsem pastoznih barvnih nanosov. Slika De Clement Gabri je že zelo zgodaj zahtevala konservatorsko-restauratorski poseg. To vemo kljub temu, da v arhivih ni bilo zaslediti datuma, kdaj so jo podlepili s škrobnim lepilom.
Že uporabljeni material govori o tem, da se je to najverjetneje zgodilo nekje do 50-ih let prejšnjega stoletja, saj je ta način dolgo veljal kot najboljši za reševanje platnenega nosilca. Glede na stanje slike pred našim posegom je bilo moč ugotoviti, da uporabljeno podlepljanje še vedno opravlja svojo nalogo, saj barva ne odstopa. Kar je pri marsikateri Jakopičevi sliki, ki je bila v preteklosti podvržena posegom, treba oceniti kot neprimerno, je nanos zaščitnega laka. Jakopič svojih slik ni lakiral, saj je želel ohraniti naravni lesk oljne poslikave. Konservatorska restauratorska stroka v današnjem času podpira posege, ki niso v nasprotju z željo umetnika. Zato je bil tudi pri tej sliki zdaj že umazani in porumeneli lak, ki je poleg neprimernega leska ustvarjal spremembo barvnih tonov po celotni površini slike, odstranjen. Slika Pogled na grad 1 predstavlja eno mnogo številnih slik pri nas, ki se je v 60. in 70. letih prejšnjega stoletja znašla v konservatorsko-restauratorskih ateljejih, ravno v času, ko je tudi k nam prodrla takrat nova metoda podlepljanja slik s smoljno voščeno maso. Metoda se je zaradi enostavnega in hitrega postopka ter zaradi prepričanja, da je prepojitev slik s to maso najboljša možnost za varovanje slik pred spremembami relativne vlažnosti zraka v okolju in pred mikroorganizmi, ohranila zelo dolgo. Sčasoma so prihajale na dan tudi slabe strani uporabljene mase. Le ta zelo potemni prepojeni nosilec, kar zlasti pri impresionističnih slikah, kjer slikovne plasti nosilca ne prekrijejo povsod, kvari estetsko dojemanje celote. Previsoka temperatura in uporabljeni pritisk sploščita debele barvne nanose in uničita slikarjev rokopis. Pri razgradnji voska in damar smole nastajajo kisline. Te pospešujejo razgradnjo celuloznih materialov, lanu in jute, ki ju je uporabljal tudi Jakopič. Lepilo, ki ga uporabimo za podlepljanje, ostaja v nosilcu zavedno. Zato je pomembno, da uporabimo lepilo, ki dopušča uporabo novih, če tudi drugačnih materialov. Za vsakega konservatorja restauratorja predstavlja v preteklosti nedotaknjena slika po eni strani izziv, po drugi pa veliko odgovornost. Take so predvsem slike študija moškega akta, krajina z debli, in počitek, ki so do nas prišle neprepojene z utrjevalci. Zato lahko tu občudujemo še skoraj nedotaknjeno površino Jakopičevih slik, ki so bile zaradi transportov sicer zaščitene z lica z japonskim papirjem in utrjevalcem, ki je barvno plast utrdil le z vrha. Ko odstranjujemo japonski papir z lica slik, ugotavljamo, da brez temeljitejšega utrjevanja teh slik ne bo mogoče dolgo ohraniti, saj je le še vprašanje časa, kdaj bosta razpokanost in dvigovanje slikovnih plasti povzročila odpadanje slednjih. Zato konservatorji restauratorji ves čas iščemo nove tehnike,
ki teh umetnin ne bi ogrožale s prezahtevnimi postopki ali škodljivimi materiali. Če hočemo, da platno opravlja nalogo nosilca slikovnih plasti, mora biti napeto in v dobrem stanju. Če je v dobrem stanju, je podlepljanje škodljiv poseg. Kadar so robovi platna snetega spod okvira preozki, da bi platno lahko napeli, ob robove s posebnimi lepili dodamo trakove novega platna. Ta postopek imenujemo tračno podlepljanje. Dolepljeni robovi omogočajo tudi napenjanje slike na delovni okvir. Slika Obupanec je bila zaradi ranljive slikovne plasti med selitvami prav tako zaščitena s sprednje strani z japonskim papirjem in šibkim, lahko odstranljivim lepilom. Zaradi poškodovanega in krhkega nosilca je potrebovala trdnejšo oporo s hrbtne strani. Pri sliki Obupanec smo za kitanje uporabili klejnokredni kit, ki omogoča ustrezno obdelavo in pripravo na barvno dopolnjevanje poškodovanih delov slike. Tudi slike Mož z bodalom, Žena in Dekle s cvetjem so bile zaradi ranljivosti slikovnih plasti ob prihodu v konservatorsko-restauratorski atelje zaščitene z japonskim papirjem, sicer pa še nikoli konservirane, restaurirane. Zaradi odstopanja barvnih plasti so bile snete starih podokvirov in utrjene s hrbtne strani v nizkotlačni mizi. Manjše poškodbe nosilcev so bile rešene lokalno. Pri prvih dveh je bilo dovolj tračno podlepljanje robov, slika Dekle s cvetjem pa je bila podlepljena v celoti. Sledila sta kitanje s klejnokrednim kitom in retuša z gvaši in akvareli. Za dodatno zaščito je potreben primeren okrasni okvir. Če se zaradi posegov dimenzija slike spremeni, okrasni okvir pa je izviren, je potrebna njegova prilagoditev, ki pa ne sme biti estetsko moteča. Konservatorji, restauratorji se zavedamo, da brez podpore vseh, ki jim ni vseeno za umetnost, težko opravljamo svoje poslanstvo. Zato si prizadevamo umetnine in naše delo približati čim širšemu krogu ljudi, vsakemu na svoj način. V sklopu 3-mesečnega študentskega inovativnega projekta za družbeno korist z naslovom Začutiti umetnino smo razmišljali, kako bi vsem in še posebej tistim, ki težko vidijo ali pa sploh ne,
olajšali spoznavanje umetnin. Ko se približamo umetninam od blizu, se zavemo njihove ranljivosti. Ob tem se spomnimo ranljivosti nasploh. Ranljivo, bodi si dediščina, bodi si osebe, potrebuje poseben pristop, ki ga lahko odkrijemo le, če si ne domišljamo, da lahko pomagamo brez sestopa v svet, ki se mu želimo posvetiti. Ranljivost umetnin na razstavi Richard Jakopič pod drobnogledom nas opozarja na to skozi razkrivanje pristopov k reševanju le teh in iskanju možnosti, kako jih izboljšati. Večplastna razstava v moderni galeriji omogoča lažje razumevanje ter doživljanje predstavljenega in dostop do tega vsem, tudi ranljivim skupinam, tako s pogledom, kot tudi skozi tipanje, poslušanje in vohanje tistega, kar naj bi praviloma podoživeli le z očmi.